Na dolenskem dvoboju Krke in Maribora, dvoboj dveh moštov, ki sta povsem na drugem koncu lestvice. Krka še vedno v boju za obstanek, Maribor pa je z lepo prednostjo na prvem mestu prve lige. Začetek tekme je pripadal vijoličastim, tokrat v rumenih dresih, predložek pred vrata, izbil je Obradović po temle močnem strelu Mertlja. Osma minuta, še ena priložnost za domače nogometaše, poskušal je Careviča nekoliko previsoko, ostalo je nič proti nič. Do konca prvega dela še nekaj akcij Maribora, globinska žoga pred vrata, kjer je bil Fajić, na golovi črti pa je tokrat izbila domača obramba in rešila gol vijoličastih. Nova akcija Maribora, najprej priložnost za Tavareša, potem pa še Fajića, oba sta bila tokrat neuspešna. Kapetan Maribora Tavareš je imel še eno priložnost. Lepo je prišel pred vrata, streljal nekoliko z desne, a tokrat je bil na pravem mestu vratar Obradović. Še prosti strel Krke, eden izmed igralcev Maribora naj bi igral z roko, domači so želeli 11 metrov, katere pa tokrat ni bilo. Drugi polčas in že prva minuta nadaljevanja, Tavareš je zatresel mrežo za nič proti ena. Podal je Željko Filipović. Tavareš pa je zabil še svoj 118. gol v mariborskem dresu in postal najboljši strelec v zgodovini tega kluba. Do konca tekme še nekaj lepih akcij, tole je že gol za nič proti dve. Zadel je Nusmir Fajić in povišal prednost Maribora. Še enkrat pa nevaren Tavareš, ki je bil izjemno dobro razpoložen na tej tekmi. Tokrat je bil sam pred vrati, precej z leve meri Obradović pa je izbil še enkrat v kot. Po točno uri igre, nova akcija vijoličastih po podaji Fajića je bil na pravem mestu Tavareš, ki je zatresel mrežo Obradovića s temle izjemno lepim zadetkom za nič proti tri. Izjemna forma Tavareša v zadnjem času in še enkrat izjemno lep zaključek v dolgi kot je zadev za neulovljivo prednost. Še eno lepo pregravanje, tokrat je bil pri žogi Nusmir Fajić, stresal je vratnico, ostala je pri treh golih prednosti. Tudi Krka je prišla do svoje priložnosti, tokrat je poskušal Rašić, žogo pa je v kot izbil Jasmin Handanović. Lepo pregravanje tudi Luke Zahoviča, na koncu zaključek in odlično posredovanje Matka Obradovića. Fajić pa je imel še eno priložnost za svoj drugi gol na tekmi, tokrat je z glavo meril nekoliko premalo natančno, na pravem mestu odlični Obradović. Poskušal je še Črnic po povratni žogi, le ta ni hotela v mrežo, potem pa še 86. minuta in četrti gol v mreži Krke. Pred vrati je bil Fajić, dovolj spreten in natančen in povišal prednost na visokih nič proti štiri. Tekma se je končala z visoko zmago Maribora, ki je zdaj še vedno trdno v sedlu in še vedno na prvem mestu naše lige.